Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Aktualno. Pred dnevi smo obeležili obletnico smrti enega najpomembnejših Slovencev v zgodovini našega naroda. Dr. Jože Pučnik je bil politik, mislec in utemeljitelj slovenske demokracije in države. Preden začnemo z oddajo, predlagam, da si pogledamo prispevek. Dr. Jože Pučnik. Mislec, politik, utemeljitelj slovenske demokracije in države, doktor filozofije in sociologije, evropski demokrat in nasprotnik vsakakršnega totalitarizma. Rodil se je 9. marca 1932 na Črešnjevcu pri Slovenski Bistrici v katoliški kmečki družini. Po končani osnovni šoli je obiskoval Mariborsko gimnazijo. V srednješolskem glasilu Iskanja je objavil nekaj kritičnih misli, zato so mu prepovedali opravljati maturo. Brez mature se ni mogel vpisati na univerzo, zato so ga vpoklicali v vojsko. Ko je odslužil vojaški rok, je opravil maturo in se vpisal na univerzo v Ljubljani. Tam je študiral filozofijo in svetovno književnost. Diplomiral je leta 1958. V svojih študentskih letih je deloval znotraj tako imenovane kritične generacije. Ker je verjel, da je mogoče sistem spremeniti od znotraj, se je včlanil v Zvezo komunistov Slovenije. Leta 1958 je bil prvič aretiran zaradi spodkopavanja socialistične ureditve. Obsojen je bil na 9 let zapora, na le nekaj urnem sojenju je bil obtožen podpihovanja delavcev k stavki. Izpuščen je bil po 5 letih zapora. Takoj zatem je začel objavljati članke v zborniku Perspektive, v katerih je izražal nasprotovanje in nestrinjanje z režimom. Leta 1964 je v Perspektivah objavil članek Problemi našega kmetijstva, kritiko tedanje kmetijske politike. Bil je drugič aretiran, obsojen na 2 leti zapora in izključen iz Zveze komunistov. Leta 1966 je bil izpuščen iz zapora. V Sloveniji ni uspel dobiti službe, zato je emigriral v Nemčijo, v Hamburg, preživljal se je z občasnimi priložnostnimi deli. Želel se je vpisati na podiplomski študij na univerzi v Hamburgu, vendar mu Ljubljanska univerza oziroma Slovenska partija ni posredovala kopije diplome. Ta mu je bila odzeta ob aretaciji. Brez te se ni mogel vpisati na podiplomski študij, zato se je ponovno vpisal na dodiplomski študij filozofije in sociologije. Iz teh dveh smeri je leta 1971 doktoriral. Kot doktor je poučeval sociologijo na univerzah v Hamburgu in Lüneburgu. V 80-ih se je odzval na povabilo novo ustanovljene opozicijske socialdemokratske zveze Slovenije in se vrnil v Slovenijo. Izvoljen je bil za predsednika stranke. Ob vrnitvi v Slovenijo je bil zoper njega znova vložen predlog za kazenski pregon, vendar partiji pod pritiskom demokratične opozicije pregona ni uspelo realizirati. Leta 1990 je bil izvoljen za voditelja demokratične opozicije Slovenije Demos. Demos je pod njegovim vodstvom zmagal na prvih svobodnih in večstrankarskih volitvah v Sloveniji po drugi svetovni vojni. Mandatarstvo se je po zmagi odrekel, prepustil ga je Lojzetu Peterletu. V novi vladi pa je prevzel mesto podpredsednika. Kot kandidat Demosa je kandidiral na volitvah za predsednika Republike Slovenije in v drugem krogu izgubil proti Milanu Kučanu, zadnjemu generalnemu sekretarju Zveze komunistov Slovenije. Bil je ključen pri pripravi in izvedbi plebiscita o samostojnosti Slovenije. Njegove zgodovinske besede na plebiscitni dan 23. decembra 1990 odmevajo še danes. Jugoslavija ni več. Gre za Slovenijo. Uspešno izvedenje o samosvojitvi je leta 1991 zaradi velikih razlik med strankami članicami sprožil proces razpustitve Demosa. Spomladi leta 1992 je svojo socialdemokratsko stranko Slovenije podprl imenovanje Janeza Drnovška iz liberalne demokracije za mandatarja druge vlade Republike Slovenije. To je kasneje obžaloval. Na predčasnih volitvah leta 1992 je SDSS komaj prestopila prag parlamenta. Sam je bil kot poslanec izvoljen v prvi državni zbor Republike Slovenije. Leta 1993 je odstopil z mesta predsednika stranke in njeno vodenje prepustil Janezu Janši. V letih 1992-1996 je bil poslanec državnega zbora in predsednik parlamentarne preiskovalne komisije o raziskovanju povojnih množičnih pobojev. Ob koncu svojega poslanskega mandata leta 1996 se je umaknil iz aktivne politike. Ostal pa je častni predsednik SDSS, sedanje SDS.
Ostal je oster kritik politike Janeza Drnovška in Milana Kučana. Umrl je 11. januarja 2003 v Nemčiji zaradi infarkta. Leta 2006 mu je takratni predsednik države posthumno podelil najvišje odlikovanje Republike Slovenije, red za izredne zasluge, za njegov prispevek k demokratizaciji, osamosvajanju in mednarodnemu priznanju Slovenije. V studiju pa pozdravljam predsednico inštituta dr. Jožeta Pučnika, dr. Andrejo Valič Zver in nečakinjo dr. Pučnika, magistro Ivo Pučnik Ozimič. Pozdravljeni. Jože Pučnik je bil človek, ki je naredil ogromno za našo domovino. Bil je eden ključnih ljudi, da smo izpeljali projekt narodne osamosvojitve. Dr. Valič Zverova, če začnemo z najbolj osnovnim vprašanjem. Kaj Jože Pučnik pomeni za Slovenijo? Dr. Jože Pučnik je oče slovenskega naroda. Že v 50. in 60. letih je ta odločni, pogumni, pronicljivi, analitični mladenič nasprotoval na različne načine režimu, totalitarnemu komunizmu, ki je takrat vladal v naši domovini in si zato prislužil hudo kazen, kot je bilo že v prispevku rečeno, torej nekaj let v zaporu, od tega več kot 20 mesecev v samici, s hudim mučenjem, kratenjem spanja, stanjem v vodi, ni smel pisati, torej nobenih stikov z domačimi, komaj da so mu dovolili na pogreb matere. On je dejansko osmišljal vse to trpljenje z spoznanjem, da smo imeli totalitarni režim, tako kot sta bila totalitarna nacionalni socializem in pa fašizem. In potem v 80-ih letih, ko bi dejansko lahko užival v statusu nekega uglednega profesora na severu Nemčije, se je odzval, da tako rečem, klicu domovine, soustvarjal zelo aktivno slovensko pomlad, soustvarjal socialdemokratsko stranko in Demos postal njegov predsednik, kandidiral na volitvah za predsednika in takrat iz različnih razlogov, predvsem pa bom rekla zaradi mnogih nepravilnosti, goljufij, nagajanj in tako naprej izgubil na volitvah proti Milanu Kučanu in potem sodeloval v tistih ključnih odločitvah, kot je bil recimo plebiscit, odločitev za plebiscit, kjer so ravno na poziv Pučnika Gremo, njegovi sopotniki šli v to prelomno odločitev. In potem seveda se je dal na razpolago slovenskemu narodu tudi še naprej, kot je bilo rečeno v prispevku, tudi kot predsednik te, da rečem, skrajšano komisije za povojne množične umore, kjer je opravil huronsko delo. In to delo je pravzaprav podlaga delu današnjega študijskega centra za narodno spravo. Zato nikakor ne morem pristati na trditve, da so nekatere druge osebnosti, kot je recimo stanovnik, očetje slovenskega naroda, še zdaleč ne. Oče slovenskega naroda je dr. Jože Pučnik. Gospa Pučnik Ozimič, kako ste vi v tistih dneh, govorimo o osamosvajanju, videli svojega strica? Je v družinskem krogu govoril o političnih idealih svobodne Slovenije? Ja, o tem smo govorili tudi po telefonu, tudi preko pisem, še preden se je vrnil nazaj za stalno po delovanju v Nemčiji. Pa tudi na rednih obiskih družine in sorodnikov dvakrat na leto. Njegova tema po posodabljanju Slovenije je bila pravzaprav skozi prisotna tudi v širšem družinskem krogu med bratoma, njegovi otroci in nečakinje. Nečaki smo se zelo radi priključili temu, ker je bilo pač diskutiranje značilnost naše družine, predvsem po njegovi zaslugi. Tako da, te ideje, njegov tekst sem brala tudi, mislim, da 87. leta, ne, potreba po več strankarski demokraciji in osamosvojitvi države Slovenije, čeprav takrat še ni povsem preciziral modela, tudi glede na druge razmere, ki so pač bile takrat še odprte.
Sta bili dve temeljni zahtevi njegovega razmisleka o nadaljni perspektivi Slovenije znotraj takratne Jugoslavije. Dvakrat je bil zaprt, slišali smo prepoved opravljanja mature, oduzem diplome oziroma nepriznanje diplome, emigracije v Nemčijo. Kaj je pisal Pučnik v teh mlajših letih, da je bil tako moteč za komunistično oblast? No, že v gimnazijskih letih, kot smo slišali, je bil avtor nekakšnega ilegalnega gimnazijskega glasila z naslovom Iskanja. To je bil tak mini krožek dijakov, ki so mislili podobno in so se pogovarjali o človekovih pravicah in o recimo francoski revoluciji, kar seveda iz današnje perspektive zveni najbolj nedolžno, ampak takrat je bil to hud prekršek, tako hud, da so ga nameravali izključiti in Jože Pučnik je takrat tako kljubovalno izstopil pravzaprav iz gimnazije in potem izpite opravljal kot privatist. Ampak režimu to ni bilo dovolj, prepovedali so mu opravljati maturo in potem se je odpravil sam v Ljubljano na ministrstvo, kjer so mu pa dejali, da mature ne bo mogel opravljati še 4 leta. In zato je šel v vojsko in potem po vojski, odsluženi vojaščini, se je pa lahko šele vpisal na fakulteto. Tam je seveda z odliko diplomiral in pred njim se je odpirala karijera nekakšnega sijajnega sociologa, se je postal asistent pri dr. Almi Sodnikovi na filozofski fakulteti. Tam se je tudi vključil v politično delo, ampak že takrat seveda je ugotavljal recimo, da so bili člani teh marksističnih krožkov na fakulteti najslabši študentje. In on seveda takšen ni bil in ni hotel biti in takrat je že pravzaprav zavijal z tiste, bom rekla, prave poti, ki bi ga vodila v nek v neko etablirano elito. On je ogromno razmišljal, ogromno pisal o stranpoteh naše družbene stvarnosti. Se ima članek, za katerega je bil potem obsojen naslov Naša družbena stvarnost in naše iluzije. No, naslednjič, ko je stopil na žul totalitarnemu režimu, je pa pisal o kmetijstvu in to je bila dejansko rak rana režima, kajti kmetje so bili pravzaprav najbolj sloj, ki je najbolj trpel v času komunizma, od nacionalizacije do zapiranja kmetov, do razglašanja za sovražnike režima. In tako naprej, skratka, on se je dotaknil teh kmetov, ki jih je pravzaprav vsak dan videval v svoji domači vasi in poslušal pripovedi o njihovem trpljenju. In režim take kritike, seveda, bom rekla, tako lucidne, tako analitične, tako prodorne in tako pogumne, enostavno ni mogel prenesti. Zato ga je zaprl in ga skušal na najrazličnejše načine onemogočiti oziroma spraviti iz poti. Odkje ta osebna moč, da ni nikoli odnehal, ne glede na to, kar ste ravno kar povedali, zapor, prvi zapor, 5 let, samica, drugi zapor. Dr. Jože Pučnik je šel pa kar naprej. Ja, njega je pravzaprav ta originalnost, težnja po novih izzivih odlikovala že od malih nog. Tako velja v našem družinskem prenosu teh informacij v družinskem izročilu. Tako da je že kot otrok, že pred šolo ušpičil marsikaj na vasi, kot mlad osnovnošolec, že eksperimentiral z elektriko in tako naprej, tako da je kdaj tudi kak mrk povzročil širše in tako. Bil je izjemno vedoželjen in pogumen fant. In ta izrazit smisel za pravičnost je že zelo zgodaj razvijal in ga začenjo že artikulirati kasneje, mogoče ravno res skozi izkušnje in pogled na to kmečko življenje, v katerem je pač družina na Čerešnjevcu živela. In potem je to pravzaprav kar krepil. No, se je res, tudi družina je bila narodno zavedna že pred vojno. Vem, da so imeli prvi na vasi reden časopis, kar je bila takrat redkost, skrb za knjige. Njegova starša sta pisala pesmi, mati v večji meri. Oče je bil prvi predsednik kulturno-umetniškega društva na Čerešnjevcu, ne, že in tako.
Tako da nekaj je bilo že v tem izročilu, s tem, da med otroci v tej generaciji se je pa on kljub inteligentnosti in odzivnosti, dejavnemu odnosu do okolja vseh teh otrok, tudi brata Ivana in sestre Tilčke, on gotovo najbolj odlikoval. In je od mladih nog že bral, ne. On je bil precej nezanesljiv pastir, ker je vse skozi bral med pasenjem krav in tako so mnogi večkrat reševali in kljub temu resnemu prekršku v takratnem otroštvu z vidika pač teh problemov mladih na kmetijah je to nenehno ponavljal. Pač. Bil je izjemno vedoželjen, zanimale so ga stvari, zanimala ga je pravičnost razmerja. In bil je tudi psihično in fizično, no, fizično in psihično močen človek, močen otrok in močen človek kasneje. Vem, da je moj oče pripovedoval, kdaj, kako je, ne, 5 let mlajši, premagal vrstnike in tudi starejše fante pri košnji, na primer. In se mi zdi, da je to že nekako iz korenin naprej simboliziralo njegovo nadaljno pot. Ja, Pučnik je v Nemčiji dosegel celoten intelektualni kursus, honorum, če se tako izrazim. So ga domači intelektualci, bom rekel, ta komunistična intelektualna srenja in oblastniki sploh kdaj videli kot doktorja? So priznavali njegovo izobrazbo ali je bil za njih še vedno le diletant, ki ruši obstoječi red? Če dovolite, da dodam samo še eno misel k temu, kar je povedala magister Pučnik Ozimičeva. Meni se je vedno zdelo fascinantno, ko sem prebrala, da je Jože šel z nahrbtnikom na Pohorje in tam prenočeval pod smrekami in to recimo 2-3 dni. In v tistih črnih, pohorskih, brezdanjih gozdovih razmišljal, verjetno mlel v sebi različne stvari, ampak za to, da spiš pod smrekami sredi Pohorja, moraš biti pa res ne samo fizično, ampak tudi psihično zelo močan. No, to je bilo še nekaj drugega v ozadju, ne, da je pridobil čase za sebe, ker v počitnicah in to, kamor sodi to njegovo ravnanje, na kmetiji ni bilo miru in je vmes študiral grščino, latinščino, esperanto recimo in take stvari. Nekaj tudi potem priprave na maturo seveda, ko je bil izključen dijak. Ja, odlično. In glejte, iz tega izhaja tudi ta moč, o kateri ste me spraševali. To, da še enkrat diplomiraš, doktoriraš v 4 letih v tuji deželi, v tujem jeziku, to so pravzaprav, lahko bi rekli, celo nadčloveške sposobnosti. In da potem dobiš službo profesorja na univerzi, in dejansko si zelo priznan, zelo spoštovan v tuji državi, med tujimi ljudmi, medtem ko doma seveda se univerza poniglavo izogiba izdaji diplome in jo potem kot v posmeh pošlje po 10 letih, seveda ko Jože to ni pomenila nič drugega kot samo košček papirja. Jože je seveda svoje znanstveno delo klesal v tujini pod vplivom različnih znanih sociologov, Habermasa, potem Lumana in tako naprej. Kanta, tako, zavezan je bil temu kantovskemu imperativu. In potem izdal svojo temeljno knjigo leta 1988 pri založbi Obzorja v Mariboru, Kultura, družba, tehnologija, ki je zahtevno branje, to je treba priznati, ampak ko se človek začne vam poglabljati, vidiš, kako daljnosežne razmisleke je imel Jože pravzaprav in da je že takrat v tistem času, ko dejansko skoraj da ne najdeš znanstvenika, resnega znanstvenika, ki bi napovedoval propad komunizma, Jože napovedal v svojih teorijah, da komunizem ne more preživeti, ne more preživeti. Ker v komunizmu enostavno ni svobode. Jože pa je dejal in pisal o tem, da temelj človeške družbe, temelj demokracije je svobodni, avtonomni posameznik. In morda bi dodala še misel, da približno v tem času, torej v 80-ih letih, se spoznata dva izmed največjih slovenskih dizidentov v Veliki Britaniji živi dr. Ljubo Sirc,
pred nedavnim preminuli. In tedaj si začneta v sredini 80-ih let, dr. Pučnik in dr. Sirc, dopisovati. Če je Pučnik govoril o svobodnem, avtonomnem posamezniku, je dr. Sirc pisal o tem, da komunistično gospodarstvo je obsojeno na propad, ker je v nasprotju s človeško naravo. Ko smo ravno pri njegovem življenju v Nemčiji, kaj je dr. Pučnik povedal oziroma kako je govoril o življenju v Nemčiji? Kakšna je bila njegova izkušnja z Nemčijo? Mu je tudi tamkajšnja izkušnja življenja, študija, dela v Nemčiji dala ideje za delovanje v domovini, za osamosvojitev Slovenije? Vsebinsko, sicer mislim, da je on za svojimi predstavami o tem prihajal že tja. Tam je sigurno bilo sicer dragoceno prvič, da je lahko s svojim trdim dodatnim delom ob študiju sploh preživel. Te možnosti pač v Sloveniji ni imel in je pač zato tudi odšel ven oziroma je bil pravzaprav napoten. Povedali so mu, da tu dela ne bo dobil. Potem seveda s študijem je razširil tudi ta krog, ne, družboslovcev, filozofov, sociologov in tako naprej. Sicer pa in zato je on bil pravzaprav zadovoljen življenjem v Nemčiji. Res pa je, da je bil z eno nogo vedno doma, tudi takrat, ko ni smel prestopiti meje, zato tudi nikoli ni sprejel nemškega državljanstva, ki ga je ob vsaki imenovanju moral zavrniti, sicer vljudno pa za nadaljni premislek, ker se je pač to predpostavljalo pri javni službi, ki jo je upravljal na univerzi. Tako da ja, Nemčija mu je dala določene možnosti, nikoli pa ni bila njegova domovina. Spomnim se pa, da je zelo opazoval tudi ta političen sistem in tudi širši družbeni kontekst. To vem, da mu je bilo zelo zanimivo. In je pač trdil, da tudi nemška demokracija ni idealna, tudi večstrankarski sistem ni idealen, ampak daleč najbolj učinkovit model, ki ga ta hip pač premoremo in zmoremo. V celoti pa je bil prepričan, vse te potrditve pa tudi v Nemčiji verjetno ni bilo težko dobiti, da komunistični sistem, pač kot sistem, se on je zelo ločil, sistem, ki ga je zelo trdo, neizprosno obsojal, analiziral in ljudi, ki so pač imeli takšno prepričanje, ampak kot sistem, skratka, mu je odrekal, kot pravite Andreja, preživetveno zmožnost, razvojno zmožnost, sistem, ki bi podpiral ljudi. Izrodil se je pač v zomejevanje večine, zomejevanje svobode, govora v in ne svobodene v omejevanje in seveda v korist elite, ki jo pač vedno ti monolitni sistemi proizvedejo. Ja, ljudje, ko se pogovarjam z njimi, seveda mnogo jih pozna doktorja Pučnika, pa vendarle poznajo recimo afero JBTZ, poznajo leto 88, poznajo ta proces, manj pa poznajo, kdaj je v zgodbo osamosvojitve Slovenije vstopil doktor Pučnik. Kdaj in kako je začel Pučnik aktivno delovati za osamosvojitev v Sloveniji? No, kot smo slišali, je že v 80-ih letih prišlo do izmenjave na tak ali drugačen način idej, misli, zamisli. Potem pa aktivno z 57. številko Nove revije, katero obletnico bomo praznovali zdaj v februarju. Takrat je dr. Jože Pučnik sodeloval v tej številki za slovenski nacionalni program skupaj z ostalimi avtorji, Ruplom, obema Hribarjevima, potem Ivom Urbančičem, Francetom Bučarjem in tako dalje, z enim imenitnim tekstom, v katerem zelo nedvoumno, morda najbolj nedvoumno izmed vseh avtorjev tiste številke Nove revije pravi, da moramo Slovenci dobiti demokracijo, se pravi pluralizem, parlamentarizem in samostojno slovensko državo. In to zelo eksplicitno zapiše. In to je bil, jaz bi rekla temu, en tak vstop na velika vrata, spet nazaj v slovenski prostor, kamor je pa fizično prišel dejansko po
ustanovitvi teh prvih političnih strank oziroma gibanj, ker takrat stranke še niso bile dovoljene. Zveze. Leta 1989, tako je zveze. Torej on je prvega predsednika socialdemokratske zveze Franceta Tomšiča poskušal že prej doseči preko pisem, ampak Pučnikova pisma iz severa Nemčije v Slovenijo niso nikoli prišla, ker seveda priča o tem, da je tajna politična policija, ki se je takrat imenovala Služba državne varnosti, zelo dejavno posegala tudi v oblikovanje slovenske pomladi. No in potem sodeluje na kongresu, na ustanovnem kongresu Socialdemokratske zveze, na tistem veliki konferenci v Cankarjevem domu. Tam ima osrednji referat, v katerem še enkrat ponovi torej te zahteve po parlamentarni demokraciji in samostojni slovenski državi. In konec leta 1989 tudi postane voditelj Socialdemokratske zveze in potem je šla zgodba naprej. Je pa res, še k temu vašemu prejšnjemu vprašanju, ne? Bil je pa Jože v zadnjih, v 80-ih letih, ko je bil še v Nemčiji, neprimerno boljše obveščen o nekaterih razmerah v Sloveniji in predvsem v Jugoslaviji, ker pri nas nismo mogli takrat prebrati. Jaz njim pošeljala notranje politične članke, so ga seveda zanimali nekaj let iz dela, iz večera, ampak on je zelo dobro poznal recimo zunanje politične analize nemške o stanju v Jugoslaviji, o velikosrbskih težnjah in tako, o čemer mi nismo mogli takrat prebrati še ničesar. Ne. Zato je pa to bila recimo njegova primerjalna prednost, ne. Živa zauzetost za to vprašanje in tudi določene informacije, ki jih vsej večina v Sloveniji ni mogla dobiti. Zdaj, veliko ste že povedali tudi osebnega o doktorju Pučniku, tudi kakšen človek je bil, kakšen je bil kot otrok. Tako da, mogoče bi sedaj vprašal, je družina, Pučnikova družina, občutila to njegovo osebno tragedijo? Je govoril o tem, je govoril o zaporu, je govoril o uporu, je govoril o emigraciji. Sploh o tem trpljenju, ki je šel on sam skozi, in pa tudi, kako je družina trpela ob njem, z njim. Ja, družina je bila skozi z njim in jo je zato to se seveda še toliko močneje zadevalo. Jaz kot mali otrok se spomnim doživljanja njegovih staršev, torej mojih starih staršev, ko so ga aretirali tihih vožnj v Maribor ali v Dob, ko smo ga hodili obiskovati starši, brat ali sestra, tako smo se vrstne red naredili, ker smo se pač lahko spravili v tist fičo, ki je vedno v nedeljo, ko je bilo mogoče Romov tja. Brata in sestra so bili tudi med seboj zelo močno navezani, tako da so se tudi izmenjavali tudi mnoge informacije, ki jih morda sicer ne bi imeli staršem, pa vem, da so to poskušali prihraniti. Tako da to je gotovo, kar je bila Jožetova življenjska travma, je bila tudi travma, morda večem še večja za družino, za opazovalce, ker na Jožeta smo bili vsi člani družine izjemno navezani. Tak človek je bil izjemno pozoren, duhovit, zanimiv, pronicljiv, tako da njega si preprosto mogel imeti rad in ta status je on v družini vse skozi imel. Zanimivo je pa, da vsaj mi otroci, z njegove strani, ne, kar se spomnim, smo bili deležni samo veselih stvari, pozornosti, tudi kasneje. Več smo o njegovem zaporu lahko kasneje prebrali v nekih intervjujih, potem ko se je vrnil, kot da bi zvedeli prej. Sicer smo te teme načeli, ampak on je vedno to spremenil, kako šalo, sploh ko smo bili še manjši. No. To so pač take stvari za posebne ljudi in sigurno kaj pomaga in tako se je malo šalo, se smo vedeli, da se šali. Ne. Tako da družine
nikako ni želel obremenovati s to svojo situacijo, ne finančno, ne čustveno. In je pravzaprav to lažo on, brata, sestro, starše in no, predvsem njih, ki jih je takrat najbolj zadevalo in predvidevam potem tudi svojo ženo Ireno Žerjal, s katero sta se potem posredno, no, preko zastopnika tudi poročila v času njegovega drugega zapora. Tako da on, njemu se te osebne stvari, ki so bile seveda tragične, jih je nekak pač interpretiral, kot da to sodi zraven, če veš, zakaj to počneš, če imaš dovolj močen motiv. Potem so to stvari, ki so postranskega pomena glede na cilj. Čeprav, ne, čisto tako tudi ni, vsakega se dotakne zapor, nesvoboda, nezmožnost govorenja. In tako mislim, da so tudi te stvari na Jožetu postile na zdravju določene težave. In kar je on dobro prikrival za svojo vedrino in za svojo odzivnost. Ampak je pa res, ne. Niso mu odvzeli vedrine, poguma in upanja za naprej, to lahko trdim. Začel je življenje in to, kar je on napisal v enem pismu iz zapora, najbolj moram paziti, da me ne naučijo sovražiti, ker to je dota, ki te, oziroma breme, ki te lahko spremlja in celo življenje. No in to je njemu uspelo, da se je tega obvaroval. Kakšen pa je bil, ko je delal, ko je vodil, ko je navdihoval? Torej vsi njegovi sopotniki, sodelavci, kolegi, ljudje, ki so prihajali z njim v stik, so ga opisali podobno kot midve danes, kot izredno, torej človeka, ki je žareval veliko osebnostno moč, ki je imel zelo pronicljiv pogled tako na preteklost, na sedanjost, predvsem pa je bil izreden vizionar. Torej, on je dejansko razmišljal o stvarih v prihodnosti. In zaradi tega so se njegovi sopotniki iz slovenske pomladi izjemno radi družili z njim in pravzaprav črpali iz njegovih misli. In če dovolite, da se navežem na Ivino pripovedovanje, res je Jože ostajal, kot pravijo njegovi sopotniki, praktično skoraj vse do zadnjega velik optimist. Torej vse stvari, ki so se mu zgodile v življenju, je dejansko osmišljal na tak ali drugačen način. In tisto, kar ga je na koncu, bi rekla, spravilo v malo resignirano stanje, je pa bil poraz gospe Barbare Brezigar na volitvah za predsednika, torej za predsednico Slovenije. Dejansko se je zelo angažiral, zelo pomagal v tisti kampanji in potem kar malo resignirano ugotavljal, da v Sloveniji primanjkuje aktivnih državljanov, državljanov, ki bi se res zavzemali za stvar. Pučniku je šlo vedno za stvar. In to je spet osmišljal z razlago, da pač totalitarni sistemi, ne glede na to, kakšni so, delujejo v smeri uničevanja človeka, kot svobodnega, avtonomnega posameznika. In totalitarni sistemi ne rabijo takšnega človeka, pač pa rabijo človeka, ki bo podložen, pasiven, ki se bo uklonil, takšen pa seveda Pučnik po svoji naravi nikakor ni bil. Ja, sedaj pa je čas, da si pogledamo še eno izmed Pučnikovih izjav, v kateri je razkril dvojno igro slovenskih komunistov ob osamosvojitvi. Si veste, se nam je prva naloga zelo dobro posrečila po zaslugi pogumnih ljudi, ne bom jih našteval, si jih poznate, tiste, ki so vodili ta proces, in prizadevanja slovenske vlade, ki je, bi rekel, to organiziranje osamosvojitve, bi rekel, z nečloveškim trudom in naporom uveljavljala. Kajti, ni tako, kot se danes gleda.
takrat so mnogi izrecno in dejansko aktivno nasprotovali tem prizadevanjem Demosa za samostojno Slovenijo. To tega ne marajo danes več omenjati, radi bi pozabili, samo tega se pozabiti ne da. Ne omenim samo dogodke, to bi rekel, dopuščanje razorožitve slovenske vojske prav v dneh, ko je slovenska vlada prisegala v parlamentu, mi govorim o Demosovi vladi, in pa seveda pol drugo leto spomladi, ko so se pripravljali zakoni, ki naj bi sicer z večino Demosa, ki naj bi omogočili vse neke skromne osnove za oborožitev slovenske vojske. Takrat se je pojavila deklaracija za mir in moram povedati, in to je sramota, in ker je sramota, jo bom tudi ob tem slovesnem dnevu pomenil, ker mi tega ne smemo pozabiti, od petih članov državnega predsedstva, ki je bil takrat vrhovni poveljnik slovenskih sil, so štirje, to se pravi, vsi razen Ivana Omana, podpisali pravzaprav neke vrste željo, da se Slovenija ne oborožuje. V mojih očeh, ker je to podpisal tudi predsednik predsedstva, pomeni to v mojih očeh veleizdajo. V tistih trenutkih, ko smo pričakovali, da bo jugo vojska uporabila svoje orožje, ko smo vedeli, da živimo v silno nevarnih časih, ko so tisti, ki so organizirali manevrske strukture in podobne oblike slovenske vojske, ko so nosili glavo v torbi dobesedno, v tistih časih se vrhovno poveljstvo izrazi za nekaj, kar je takrat pomenilo odpoved zahtevi po slovenski samostojnosti. Zakaj omenjam te stvari za nazaj? Mene ni zato, da bi na veliko pogrevali vse, kar je bilo. Samo, če hočemo naprej, se moramo zavedati tega, kakšne napake smo mi v preteklosti delali, kakšne napake so drugi v preteklosti delali in moramo se zavedati tega, da niso vsi tisti, ki danes ploskajo samostojni slovenski državi, bili udeleženi pri njeni graditvi. Pučnik je že pred mnogo leti govoril o veleizdaji strani predsedstva. Kako je mogoče, in to zgodbo smo poslušali zdaj že kakšno leto, ne, kako je mogoče, da se še danes, 2016-2017, slovenska družba in sodišče, da nista sposobni se spopasti s tem fenomenom, priznati zgodovinskega dejstva. Pravijo, da se gre desnica, da bi se zdaj radi šli neko zaslugarstvo, kdo je za kaj odgovoren in zaslužen in da so takrat tako ali tako bili vsi za. Kako to komentirate? No, nikako ne gre za kakršnokoli zaslugarstvo in že sami ste ugotovili, to so preprosto zgodovinska dejstva, neizpodbitna. Seveda pa potem sledi interpretacija teh zgodovinskih dejstev, ki je pa lahko v naših slovenskih razmerah lahko zelo in tudi je skrivenčena. Torej imamo dokumente na eni strani, seveda na drugi strani pa razlage teh dokumentov in ravnanj nekaterih posameznikov, ki seveda zamolčujejo svojo dejansko vlogo v takratnih dogodkih in sedijo v prvih vrstah na osamosvojitvenih proslavah, v resnici pa so vse do zadnjega in še potem nasprotovali samostojni slovenski državi. In ko sem recimo pisala svojo knjigo o Demosu kot glavnem akterju slovenske osamosvojitve in demokratizacije, sem se srečevala s temi ljudmi na tak ali drugačen način, niso želeli dajati izjav. Seveda drugi pa so zelo jasno povedali, da
ni bil recimo Kučan glavni akter osamosvojitve, ampak je bil to seveda dr. Jože Pučnik. Ampak, če boste danes vprašali v slovenskih šolah mladino, kdo je imel največ zaslug za osamosvojitev, mislim, da ta odgovor ne bo Jože Pučnik. In to je pravzaprav izjemno sramotno dejstvo, izjemno sramotno. In seveda, po mojem mnenju, bi moral glavni trg v Ljubljani ali pa ena glavnih ulic nositi ime po dr. Jožetu Pučniku. In hvala Bogu, no, da je prva Janševa vlada zmogla toliko moči, da je poimenovala letališče Brnik po dr. Jožetu Pučniku, da vsaj pri poročilih vedno slišimo njegovo ime. In moram reči, da sem tega vesela in na to ponosna. Ampak to je premalo. Ljubljana in druga velika slovenska mesta bi morala nositi imena ulic, trgov po dr. Jožetu Pučniku. Kot sem dejala, on je pravi oče slovenskega naroda. Izvolite. Ja, sej morda ni najbolj pomembno ali izključno pomembno, kdo največ, kdo prvi, kdo za take velike projekte nacionalnega pomena, kot je pomembnih več ljudi. In Jože je imel veliko sopotnikov, somišljenikov, ki ste sodelovali z njim, smo ga podpirali, njegovi vrstniki in tako naprej. Problem pa je resnica, kar pravi doktor Valičeva, in se vleče že kot nek izvirni greh vsaj zadnje skoraj stoletje slovenskega naroda, kar lahko že mi v živo spremljamo, ne. Tako kot še vedno vztrajamo bolj ali manj, ne, pri dveh resnicah, dogajanje med drugo svetovno vojno in po njej, ne, da je poleg narodnoosvobodilnega boja, ki ga nobeden v osnovi ne oporeka, potekala tudi revolucija. Nikoli nočemo slišati obojega, ampak gremo nazaj z očitki, ne, in diskvalifikacijami, da bi ja zameglili to resnico. In to se vleče potem v povojnem obdobju in se ponavlja žal ta vzorec. To mene, moram reči, zelo skrbi. Začenja pojavljati enako tudi v zvezi z osamosvajanjem Slovenije, ne. Ponovno govorimo o dveh resnicah, o marsičem, ne, kar pa pomeni, da nas bo politika in njena ideologija, ta, ki pač pelje to kontinuiteto z manjšimi presledki bolj ali manj že 70 let, ponovno zaposlovala s temi temami in vmes pač uveljavljala svoje politične interese na nekaterih neresničnih zadevah. Žal, žal. Dejstvo je seveda dokazljivo, da kljub prelomu s starim komunističnim totalitarnim režimom, takrat pred 25 leti, seveda se družbene elite niso kar zamenjale, ampak In je njihovi poraz. podporni Tako sistemi, je, ne. tako je. In po raziskavah je dokazljivo, da je 80% takratne nomenklature ostalo na svojih mestih, torej tam, kjer so bili. Skupaj s svojimi fikusi, slikami Tita in skupaj s svojim vplivom in močjo, ki jo še vedno imajo oziroma jo še krepijo. In to je dokazljivo tako na področju politike, gospodarstva, šolstva, medijev, recimo mainstream mediji. Kar poglejte, kdo pa so lastniki mainstream medijev? Tako da v naši družbi se je spremenilo mnogo, mnogo manj, kot pa bi si želel dr. Jože Pučnik. Prej smo govorili že kar veliko o dr. Pučniku, o njegovi življenjski poti, o mladosti. Pa me zanima, kako danes, ko smo 2017, ko vidimo vse te težave, bom rekel, z nomenklaturo, kako določene strukture iz preteklosti še vedno ohranjajo recimo moč v družbi, v medijih, v financah, v sodstvu in tako naprej. Kako danes gledate na lik in delo doktorja Jožeta Pučnika? Drugače kot takrat se je kaj spremenilo, zdaj v retrospektivi, da tako rečem. Jaz sem in družina in sorodniki smo njegova prizadevanja, njegovo držo izjemno ocenili. Tudi podpirali, tudi nas je skrbno
skrbelo zanj, ne, v tem obdobju pred in v procesih osamosvajanja Slovenije. Bil jo že izjemno angažiran, ker smo že rekli, po pravzaprav zdravstvenih težavah, ki so omogočali tudi njegovo predčasno upokojitev takrat v Nemčiji, da se je lahko vrnil tako rekoč, ne. Na prag, še pravi čas, preden so se ti procesi začeli. Torej, meni se zdi, kot sem že prej rekla, to je projekt večjih, to je projekt, je vedno stvar mnogih sil, mnogih prizadevanj, manj naključij, kar tudi želijo nekateri povedati. Ne? Sej vemo, kako so se pa naključja znotraj iste bivše države uresničila v nekaterih drugih državah, ne? Srbija, Hrvaška in še kje. In čeprav nas je skrbelo za njegovo zdravje, ker vemo, ker smo vedeli, da on vedno dela vse na polno in da marsikdaj hodi po robu, ker je pač bilo njegovo mnenje, da je le na ta način moč spreminjati stvari. Ne. Smo ga pri tem zelo podpirali, ker je pač zato živel, ker smo se z njim strinjali in ker se nam je zdel ta njegov prispevek tudi izjemno pomemben za te procese demokratične in za osamosvajanje države Slovenije. To pa ja. In to mislim še danes. Naravno to, saj seveda, ne, tako kot ste omenili, ta proces vključuje več ljudi, pa vendarle, če pogledamo Poljče, jaz sem že z ogromno ljudmi govoril, ne, ogromno je bilo prestrašenih takrat Demosovih predstavnikov. Niso videli, kaj bi. JLA je bila pred vrati, ZDA je rekla, da nas ne bodo priznale. Pa vendar je takrat bil Pučnik tisti, ki je rekel, gremo, naredimo. Mi zgodovinarji vemo, da seveda nek proces, neko dogajanje ni nikoli samo stvar enega samega človeka, ampak en sam človek lahko zelo, zelo vpliva na to dogajanje in to v primeru dr. Jožeta Pučnika prav gotovo drži. Neka zgodovinarka ga je označila za motor slovenske osamosvojitve in jaz se s tem se zelo strinjam. Bi pa dodala še to, da je bil dejansko Jože Pučnik po naravi spreminjevalec stvari, ne samo da je delal analize, da je bil pronicljiv, da je torej razmišljal o stvarih, ampak je želel stvari spreminjati in on je dejansko od besed k dejanjem poosebljal to paradigmo. Morda kot odgovor na vašo misel, da pomladna stran oziroma Slovenska demokratska stranka v okviru inštituta dr. Jožeta Pučnika skupaj z njim ohranja spomin na svojega ustanovitelja priseganjem na te vrednote slovenske pomladi, za katere pa točno vemo, katere so, da je to demokracija, parlamentarizem, svoboda, avtonomni posameznik, da je to varnost, mir in tako naprej. Vse te vrednote, ki jih je dejansko dr. Jože Pučnik poosebljal, želimo poudarjati, ohranjati, o njih razmišljati in če dovolite, da omenim še vsakoletni Pučnikov simpozij v Slovenski Bistrici, podeljevanje nagrade za prispevek k razvoju slovenske demokracije, ki se imenuje po dr. Jožetu Pučniku in še bi lahko naštevala aktivnosti. Predvsem pa bi želela poudariti, da bi želeli opogumljati mlade, da sledijo Pučnikovemu zgledu. Njegovo življenje je pravzaprav vredno romana, vredno filma, nadaljevanke, česarkoli že hočete, kako lahko človek, kot sem že nekajkrat dejala, taka močna, taka avtonomna osebnost, spremljevalec stvari preživi v viharnem svetu. In mislim, da takšen zgled nam je prav vsem nam zelo potreben. Morda tudi zanimivost, nekako lahko en znanstvenik
preživi v političnem svetu. Ne. To se je pri Jožetu precej prepletalo, s čimer pa on ni imel težav. Ker eden njegovih osrednjih izzivov znanstvenih je bil, kako moralne, etične kategorije aplicirati na vsakdanje družbeno, in ker je bil pač angažiran mislec tudi na politično življenje. S tem se je prav znanstveno ukvarjal. Ne. No, zato so njemu strukturne dileme bile tudi zelo jasne. In naslednji korak je bil potem samo, kako to čim bolj učinkovito operativno speljati. To je bil njegov razmislek. Zato je on imel to srečo, da njega zaradi te opremljenosti njegove, ne, ki si jo je seveda sam Sam priskrbel in priskrbel. razvil, ni bilo strah, kar je sicer čisto človeško. In so bile velike dileme v tistem obdobju, ne, in to ni nič slabega. Pomembno pa je, da se človek, da so se, ne, skupine, da se je demos, da so se predstavniki strank takrat kljub temu smelo in pogumno odločali kljub riziku, ki je takrat obstajal realno. Doktor Valič Zverova, za konec, zakaj je Pučnik v slovenski družbi tako zamolčan glede na njegov doprinos k nastanku te države? Kaj lahko storimo, da doktor Pučnika proslavimo tako, kot se spodobi za tako velikega človeka? No, se v prvem delu vašega vprašanja smo pravzaprav že govorili. Še vedno so zelo živi in zelo dejavni ljudje, ki si takšne Pučnikove paradigme niso želeli in si jo še vedno ne želijo za nas Slovenke in Slovence. Ne želijo, da smo pogumni, ne želijo, da smo kritični, ne želijo, da smo aktivni, ampak da smo pač neka ubogljiva masa ljudi, tako kot je bilo to običajno v totalitarizmu. Seveda delajo na tem, da Pučnika zamolčujejo, ga potiskajo v pozabo, ga še vedno zasmehujejo. Tega je bilo v času njegovega aktivnega političnega delovanja v 80-ih letih ogromno, zasmehovanja, dobesedno zmerjanja. Če greste gledati medije takratnega časa, mainstream medije, je to torej izjemno sramotno. In mislim, da je pravzaprav velika odgovornost na nas, da govorimo o njegovem življenju, govorimo o njegovem delu, o njegovi misli, propagiramo to misel med mladimi, kot sem dejala, in to je naša odgovornost, odgovornost naše generacije. Nikoli ne smeš reči puške v koruzo. Mislim, da tudi Pučnik je tako razmišljal. Zanesljivo. Tako. Spoštovani gosti, najlepša hvala, da ste bili nocoj z nami. Hvala Hvala tudi lepa. vam. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Želim vam prijeten preostanek večera. Lahko noč.